Preden se lotite namestitve v e-shop provider dostavnega modela, na naši spletni strani najprej poglejte kontrolni seznam pred namestitvijo. Torej, ali uporabljate WooCommerce različico najmanj 3.5, da ste odstranili vse morebitne prejšnje različice PS dostavnega modula oziroma e-shop provider dostavnega modula, da imate svoj API ključ Google Maps. Podrobna navodila smo vam pripravili na naši spletni strani, do njih pridete s klikom na to povezavo. Da ste prejeli potrditveno sporočilo z unikatno kodo oziroma tokenom in vkolikor ste naš pogodbeni partner, da imate GUID oziroma ste že imeli unikatno povezavo za sledenje pošiljk. Vkoliko aktivacijskih podatkov, to se pravi tokena in GUID-a nimate, lahko te pridobite z izpolnitvijo prijavne forme na naši spletni strani. Ko imate vse potrebno za uspešno namestitev in aktivacijo e-shop provider dostavnega modula, si z naše spletne strani lahko prenesete namestitveno datoteko ter navodila za namestitev. V administraciji vaše spletne trgovine se nato pomaknete v meni Vtičniki, kjer lahko kliknete na Dodaj, izberete Naloži vtičnik, iz trdega diska si izberete datoteko, ki ste jo prenesli z naše spletne strani, se pravi PS dostavni modul in kliknete na namesti zdaj. Počakate, da se vtičnik namesti in aktivirate vtičnik. Sedaj še samo nastavite oziroma izberete pravilne nastavitve. S klikom na nastavitve se boste takoj premaknili na ustrezno lokacijo v vaši spletni trgovini. Tukaj vnesete token, ki ste ga prejeli, GUID za sledenje, ki ste ga prejeli, Google API ključ, ki ste si ga ustvarili in izberete omogočene načine dostave. Če imate v spletni trgovini za dostavo s pošto Slovenije nastavljenih več načinov dostave, lahko te enostavno vnesete tukaj dodatno tako, da dodate podpičje, ime tistega načina dostave, naprimer v našem primeru je to PS ali naprimer uporabljate brezplačna dostava. Dostava. Naslednji korak je, da boste določili, katere vrste pošiljk boste uporabljali. To je praviloma dogovorjeno v pogodbi, ki ste jo podpisali za prenos pošiljk. Mi v naši testni trgovini, na primer, uporabljamo poslovni paket notranji, poslovni paket večjih dimenzij, notranji promet in mednarodni poslovni paket. Aplikacija e-spremnica trenutno preko CSV uvoza omogoča le pošiljanje v Slovenijo ter v države Evropske unije. Torej za tista naročila, ki jih boste pošiljali izven Evropske unije, boste morali še zaenkrat jih ročno vnašati v e-spremnico. Vrste pošiljk določite tako oziroma izberete tako, da držite tipko Ctrl ter klikate na tiste vrste pošiljk, ki jih želite imeti omogočene v svoji spletni trgovini. Nazadnje še nastavite privzeto vrsto pošiljke. Torej ta vrsta pošiljke bo privzeto izbrana pri vsakem naročilu, ki bo kreirano v vaši spletni trgovini. Mi smo tukaj v testni spletni trgovini izbrali poslovni paket notranji. Za konec še samo shranite spremembe in e-shop provider dostavni modul je pripravljen za uporabo. Sedaj imate v posameznem naročilu dodaten gradnik, pošta Slovenije, izbrana vrsta pošiljke, kjer je privzeto izbrana storitev poslovni paket notranji, kot smo ga nastavili v nastavitvah. S pustnim seznamom pa nam je na voljo še več storitev oziroma tiste, ki smo jih v nastavitvah določili. Ko izberete katero drugo storitev, se vam posodobi tudi nabor dodatnih storitev, ki so za to vrsto pošiljke na voljo. K naročilu je dodan še en dodaten gradnik Pošta Slovenije sledenje pošiljk. Tukaj se bodo pojavile oziroma vpisovale sledilne oziroma spremne številke pošiljk, ki jih boste uvozili iz e-spremnice. Lahko pa jih seveda tudi ročno vnašate, vkolikor želite.